včeraj smo imeli še ekipno tekmo, bilo je zelo zanimivo, ker je bilo malo drugače kot ponavadi. Bil je tudi ta ekipni duh, tako da meni je bilo ful dobro tekmovati tudi. Škoda, čisto malo nam je zmanjkalo tudi za finale, ampak mislim, da je tretja medalja tudi zelo velik uspeh.